Najprej lep pozdrav. Po zaključeni gimnaziji sem se odločila za študij prava, ker se mi je zdelo pravo zelo uporabno orodje, ne pa, da bi se videla v prihodnosti kot na ozkopravnem področju, torej kot neka odvetnica, sodnica ali kaj podobnega. Bolj se mi je zdelo, da če doštudiraš pravo, imaš odlično podlago za v bistvu, da si lahko karkoli. In se mi je zdela to pač ena taka uporabna zadeva. Že med študijem sem bila zelo aktivna, tako znotraj Slovenije kot mednarodno, predvsem sem pa se našla v različnih mladinskih organizacijah in na področju človekovih pravic. Moja prva služba je bila na Ministrstvu za šolstvo takratnem, ker sem bila tudi štipendistka vlade in sem imela že cel čas tudi mentorja z tega ministrstva, kjer je bilo potem pač pričakovano, da se bom zaposlila. Potem sem pa relativno hitro po pripravništvu zamenjala resor in sem šla na Ministrstvo za javno upravo, kjer sem se soočila z enim čisto novim področjem, ki je bila vzpostavitev novega plačnega sistema. To je bilo takrat razvijajoče se področje in to, da se je vzpostavljalo nekaj novega, da so bila potem tudi pogajanja s sindikati, med vlado in sindikati, kjer sem sodelovala, kjer je bilo treba iskati različne rešitve. To se mi zdela izjemno zanimiva zadeva in mi je res dala motivacijo na nekem vsebinskem področju, za katerega nikoli nisem mislila, da bo neko moje področje. No, kasneje sem pa potem šla v Državni zbor, kjer sem pokrivala to področje, ki ga v bistvu danes pokrivam vsebinsko, se pravi področje sociale, zaposlovanja invalidov, enakih možnosti. Tako da sem tam vsebinsko spoznala in tudi z druge strani spoznala to zakonodajno vejo oblasti, kako stvari tam potekajo, dogovarjanja in tako naprej. No, potem sem pa prišla na to ministrstvo kot državna sekretarka, kar je pa zdaj spet nov izziv in spet neka popolnoma druga zadeva, ker pa nisi več samo vsebinsko odgovoren ali pa celo si manj vsebinsko, si vedno na koncu vsebinsko potem prideš zraven. Bistveno večja je pa ta odgovornost, da se zadeve uskladijo, da so dane usmeritve, da skušaš najti rešitve in tudi odzivanje na tisto, kar je izpostavljeno, kar pač je med ljudmi začuteno kot neki izziv, dajmo reči tako lepše, in da ga potem skušamo rešiti. Jaz sem nizka po rasti, relativno mlada, na nekem relativno visokem položaju, ženska in potem pač soočanje s temi predsodki ali pa stereotipi, ki jih imamo ljudje v glavah. Že jaz imam to videnje, da me ljudje vidijo kot neka mlada povzpetnica, ki se grebe za nekaj, pa v resnici nima pojma in se že sama s sabo moram s tem soočati. Potem pa še pač s tem, ko stopiš v prostor, kako te tisti, ki te ne poznajo, kam te postavijo, za koga te imajo in tako naprej. Tako da s temi predsodki se pa še kar soočam. Ko gre za človeka, ko gre za ljudi, pač ni bolj pomembnih tem kot to, da je nekdo obravnavan tak, kot je in da dobi svoj prostor in da ni izključno zaradi tega, kar je, kamor spada ali pa iz nekih teh osebnih okoliščin obravnavan kot manj vreden, kot da mu manj pripada, da ima manj priložnosti. To se mi zdi osnovno izhodišče. In iz tega mojega je potem to še toliko lažje zagovarjati, zato ker res verjamemo to, da ne smeš človeka soditi po tem prvem vtisu in da nikakor si ne smemo dopustiti, da ta vprašanja človekovih pravic ne bi bila v prvi vrsti. Samozavest zagotovo je nekaj, na čemer je treba graditi. Odločnost je pri ženskah, bi rekla, še posebej pomembna, zato da si sploh izboriš ta prostor, da prideš do izraza. To, da nimamo ovir same pri sebi v glavi, se pravi, če mi ne bo 100 ljudi reklo, da sem dovolj dobra, potem najbrž nisem, bom še malo počakala, si bolj želi od mene. Moški nikoli ne skrivajo svojih želja, ampak jih izražajo že, ko niti slučajno nihče ne misli, da so že primerni za nek položaj. Moramo se osvoboditi teh spon, da ne izrazimo to, kar si želimo, da ne povemo dovolj odločno in dovolj na glas to, kar mislimo. Hkrati pa ta povezovalnost. Jaz se ne strinjam s tem, da govorimo, da
ne vem, ženske prevzemajo moški princip delovanja in da so samo tiste uspešne. Vsaka mora najti svoj način delovanja. Jaz jim predvsem svetujem, naj grejo po svoji poti, naj se ne ozirajo na neke škodoželjne, privoščljive ali pa nevoščljive komentarje. Vsekakor jim pa svetujem, da iščejo zavezništva. Zato, ker sam ali pa sama, ljudje smo družbena bitja, živimo v skupnosti, jaz globoko verjamem v to in če bomo delovali tako povezani kot skupnost, če bomo stali kot skupina za tem, kar delamo, govorimo, potem bo tudi vsakemu članu ali pa članici te skupine lažje in to jaz priporočam. Zato sem vesela, da obstajajo zdaj že različna združenje menedžerk, obstaja razni projekti, tudi kot je ta vaš, ki dajo vidnost pač ženskam, ki so nekaj dosegle, podporo, mentoriranje. To je ta prava pot, po kateri moramo iti, zato ker čim bomo dvignili roke in rekli, vsaka, ne saj, če si dovolj sposobna, boš že dokazala in boš nekam prelezla, toliko časa bomo še zmeraj soočeni pa z enakimi temi predsodki in v resnici z enako neenakostjo v družbi. Moj osnovni izrek je, hodi po svoji poti, svet pa naj govori, kar hoče. To je moj izrek, ne vem, kdaj sem ga kje prebrala, mogoče je celo neka skovanka dveh izrekov, ne bom trdila, ampak to že kar dolga leta si to pišem, tako kot nek moj motivacijski, po eni strani zato, ker se na ta način krepim pri tem, da pa če jaz v nekaj verjamem, potem pač to delam, ne glede na to, da so mogoče iz okolice drugačni mnenja, vplivi. In verjamem, da si mora vsak najti svojo pot. Kot sem rekla, ne izolirano od drugih, ampak moraš pa hoditi po svoji poti, ker drugače nisi. Ne moreš pustiti tega pečata, pa ne zdaj za zgodovino, ampak za tukaj in zdaj, pač tistega, ki si ga sposobna, ki ga hočeš in ki v bistvu bo tudi marsikdo imel korist od tega.